Lajle pa Natasha Bokal, ne zadovoljna je bila svojim prvim slalomom. Uvrstila se je na deveto mesto. Imela je za 93 sekunde boljši vidit od Katjuše Pušić. Velika želja, kot vidite, tudi nekaj trabi pak, vprašanje, koliko je to vplivalo na en čas. Vmes rezultat odličen. Vidite, njena velika želja, izredno napadalno pelje, da bo le tako še v tem nespodnem delu. Dobro gre Natasha Bonitilio. Tu ni bilo vode napake in to bo za nesljivo vodstvo za Natasha Bokal. Ogromna prednost Natasha Bokal, odlična predstava. To je bilo še sutrke. Napravila je vse, kar je lahko v tem drugem nastopu. In sedaj bo seveda odlično od ostalih, koliko bo njen rezultat podjal. Gotovo pa bo po lestvici skočila od Stona vzgor. Dotekla je seveda tudi najboljši izgib. Slaloma, skoraj da sekundo je premagala vse ostale. Bravo Natasha Bokal, seveda je prehitro sedaj govoriti, da je Natasha Bokal mora biti zelo v igri za tista najvišja mesta. Počakati moramo še veliko tekmovalk, prva med njimi pa zadnja naša Veronika Žarec. Po prvem slalomu je delila sedmo mesto s Moniko Majerhofer iz Avstrije. Bila je 60 sekunde hitrejša od Nataše po prvem nastopu. 22-year-old, Veronika Savage, on Veronika Veronika Škoda, škoda za Veroniko. Šarec, dobro je bila na poti, potem pa tik pred merjenjem vmesnega rezultata napravila odločilno napako. Poglejmo to še enkrat. Tule je bilo še vse v redu, potem pa se začela loviti tule. In seveda rešitve ni bilo več. Brez pravega ritma tule, brez tistega ravnotežja, ki bi ji omogočilo še skreniti v pravo smer. Tudi se je začelo to lovljenje, kot vidite, in skozi tale vratca potem žal ni šlo. Veronika Šarec ostaja brez uvrstitve, zato pa je tudi Natasha Bokal seveda izredno zadovoljna svojim drugim slalomom. Tretja medalja je to seveda, potem ni nobenega dvoma za jugoslovansko žensko smučanje v slalomu. Na progo pa je šla Ingrid Dalda-Moser, Avstrija. Njena prednost pred Bokalovo iz prvega nastopa 65 sekunde. Začetka se je poslikalo, da je dokaj zanimivo. Dobro je na progi. Odlična nisem tule. In seveda ima prednost pred Natasha Bokal, čeprav je pol prednosti prvega slaloma izgubila v zgornjem delu. Malo možem v spodnem delu, kjer je bila naša Bokalova odlična, 21.6, je dosežek Natasha Bokal, Ingrid Dalda-Moser, še nekaj več, pa je bo šel, ne! Ingrid Dalda-Moser, na drugem mestu Natasha Bokal, pa ima medaljo v žepu, srebrno medaljo. Srebrno medaljo ima Natasha Bokal v žepu. Vse čestitke še enkrat, lahko je prečna zadovoljna in seveda mnogo reči. Natasha Bokal vodi, Dalda-Moser druga, Marko na tretja, in tudi odlična četrta. Vse izkušena v vseh velikih tekmovanj. Olimpijska zmagovalka v slalomu na prejšnjem svetovnem prvenstvu pa je morala priznati premoč naše modelke. Njena prednost pred Bokalovo ogromna sreda iz prvega nastopa. Sekunda in 300 tisoč. To je prednost, ki je zelo prednost naše sreda, da dobavlja novo zlato medaljo. No in tudi v drugo, Primi Schneider ne kalkulira, ne taktizira, tako vozijo veliki šampioni. Gre za nesljivi zmagi naproti. Primi Schneider, izvrstna in zlata medalja je njena. To, da poglejte, kakšna mala razlika, kako fenomenalno je v drugo odpeljala Natasha Bokal.